Ja. Lepo pozdravljeni na srečanju z ustvarjalci razstave Enci, Benci na Kamenci. Prisrčen pozdrav današnjemu gostu, priznanemu slovenskemu ilustratorju Zvonku Čohu ter ustvarjalcem Univerze za tretje življenjsko obdobje Lipa Domžale in Ljubljana. Veseli smo, da ste se odzvali našemu povabilu. Besedo pa kar predajam direktorici knjižnice Domžale, magistrici Barbari Zupanc Obervalde. Prosim. Drage obiskovalke, cenjeni obiskovalci, mladi in manj mladi, prisrčno dobrodošli v naši knjižnici. Verjetno že vsi veste, da je knjižnica mnogo več kot skladišče knjig. In domžalska knjižnica se trudi, da spodbuja, izboljšuje, povezuje, združuje, nadgrajuje. V posebno čast mi je, da danes v naši sredini lahko pozdravim akademskega slikarja, ilustratorja Zvonka Čoha, da je z nami oblikovalka unikatne keramike Lučka Šičarov, da so z nami ustvarjalke Univerze za tretje življenjsko obdobje, otroci iz vrtca Urša, pa seveda iz vseh ostalih vrtcev, šol, stanovalci doma upokojencev. Dobrodošli. Srečanja so vedno lepa stvar, kajti v srečanju se skriva sreča. In zadnje dni je na panojih in stenah domžalske knjižnice čutiti to srečo. Razstava duhovitih ilustracij Zvonka Čoha na naše obraze riše nasmehe, v naša srca prinaša radost. Te hudomušne ilustracije so v čudovita dela prilile ustvarjalke Lipe. Krasno je. Humor, veselje, sreča, pozitivnost. Razstava vsebuje vse tisto, kar nam v današnjem času tako pogosto in tako veliko manjka. In ravno zato je ta razstava v teh časih še toliko bolj pomembna. Naj bo tudi današnje druženje polno sreče. Srečno. Najlepša hvala za pozdravni nagovor. Pomemben del razstave so tudi keramični izdelki, ki so nastali pod mentorstvom gospe Lučke Šičarov. Gospa Lučka je oblikovalka unikatne keramike. Ustvarja jo že desetletja. S prsti, z dlanmi, z obarvanim čopičem. Delček svojega znanja je predala tudi slušateljem Univerze za tretje življenjsko obdobje. Gospa Lučka, vabim vas pred mikrofon. Prosim. Srčno pozdravljeni, zelo me veseli, da vas je toliko starejših, mlajših in tako dalje, tako naprej. Zahvalila bi se knjižnici za to krasno prireditev, postavitev. In verjetno ste si vsi, malčki, malinovčki, pogledali že keramiko, kateri ja, nekateri ne. In jaz mislim in upam, da boste tudi vi, ko boste prišli kdaj v stik z glino, naredili kaj podobnega, mogoče ne na temo teh ilustracij ali pa kakšnih drugih. Mi smo se odločili, da bomo neko likovno delo, neko ilustracijo, pretvorili, spremenili v keramiko. In jaz poučujem, bom rekla temu tako, približno 50 slušateljev, tretje življenjsko obdobje, in ko smo se odločali, za katero delo se bomo preinterpretirali v keramiko, nas je k temu vodila predvsem, da bomo rekla, veselje, zabava, ki je pričarana na zvonkovih ilustracijah. Mislim, tele naše stvari so bile razstavljene v knjižnici Otona Župančiča v Ljubljani, nekaj teh del je bilo tudi v Krapini, nekaj teh del pa tudi na vsakoletni razstavi na vrtu neke od naših slušateljic. In jaz mislim, da bomo nadaljevali za keramično interpretacijo zvonkovih ilustracij še naprej. Zahvaljujem se vsem, ki so sodelovali pri nastajanju teh krasnih del in upam, da boste tudi vi kdaj poskusili z gline narediti kakšno
kakšno miško ali pa kakšno ljakovička. Jaz sem že enkrat. Ti si že, pa si poskusil kdaj, si prelistal od Zvonka ilustracije, pa si poskusil kaj narediti? Nisi še? Dobro, hvala lepa. Najlepša hvala, da ste prišli. Spoštovani, sedaj pa na oder vabim radožive otroke iz vrtca Urša skupine Ribice pod mentorstvom Teje Čerin. Prosim. Prisluhnili bomo otroškim pesmicam iz Števankam, Šaljivkam in Zbadljivkam. Enci, benci na kamenci. Otroci, beseda je vaša. Big fun.
Slonček na gori stoji, zvezdice šteje, se sladko smeji. Črni maček se prismuka in za grma nam prikuka. Mi pa skrijemo se vsi, da nas maček ne dobi. Križ, kraš, kralj Matjaž, daj mi grož, da kupim nož. Vrta, vrta, luknico, hoč, hoč, hoč. Hvala otrokom za prisrčen nastop. Hvala, ker ohranjate bogato slovensko ljudsko izročilo. Spoštovani, med nami pozdravljam akademskega slikarja, gospoda Zvonka Čoha. Te dni je še bolj zaposlen kot običajno, saj je trenutno v Mestni galeriji Ljubljana na ogled njegova dosedaj najobsežnejša pregledna likovna razstava z naslovom Kapričo, vse, kar vidi, pošečkam. Veseli nas, da smo tudi mi lahko del njegove zgodbe. Našo knjižnico namreč krasijo hudomušne ilustracije, ki predstavljajo pomemben košček njegovega izredno bogatega likovnega opusa. Za svoje delo je prejel številne nagrade in priznanja. Naj omenim le nagrado Prešernovega sklada, nagrado Zlato brdo Beograda, Levstikovi nagradi, nagrade Hinka Smrekarja, nagradi Najlepša slovenska knjiga za otroke ter Izvirna slovenska slikanica. Letos pa je prejel Levstikovo nagrado za življenjsko delo.
Iskrene čestitke. Gospod Volko, predajam vam besedo. Ja, dobar dan. Najprej moram seveda čestitati najmlajšim. Ne moram reči, vse znamo na pamet, pa vi znate vse na pamet, jaz znam nobene, pa se prvi izgleda. Nobene ne znam na pamet, sramota, pa res ste dobri, svaka čas. Tako da otročiče je treba pohvaliti. Ne. Hvala seveda tudi knjižnici, da so vedeli tako lepo razstavo. Čestitke univerzi za tretje življenjsko obdobje, ker ste perfektno naredili te izdelke iz gline, reliefne, tridimenzionalne, različne možne variante. Zelo lepo, tako da sem počaščen, tudi iz te strani. Hvala za vse lepe besede vaše in tako dalje in tako dalje. Zdaj sem pa tu, zdaj pa mogoče najboljši, da kak je bil že načel. Ja, učenci 4. razreda osnovne šole Rudica so za vas pripravili nekaj vprašanj, pa predlagam, da jim kar predam mikrofon. Ja, nekaj vprašanj. Če bo znam povedati, bom povedal. Je to bo vprašal. Kar vprašal. Lahko tudi ostaneš. No. Kje ste se naučili tako lepo risati? Ja, to je relativno dolga pot. Ko sem bil mali otročiček, tako kot so zdaj, tile tu okrog nas, drugače risal kot vsi otročiči. Najprej sem narisal čačke v papirju, potem sem narisal glavonožce. Veš, kaj so glavonožci? Evo, glavonožci so. Ko grejo noge, kar iz glave ven. Zato, ker otročiček koriše, ne mali, najbolj pomembna mu je glava, ne, on glavo vidi kot človeka, ne, telo kar abstrahira, pozabi na telo. In potem za tega gre v rukice kar iz glave ven, pa nogice tudi, ne, in tem se reče glavonožci. Imajo noge kar iz glave, ne. No, potem sem pa počasi začel, ko sem hodil v šole, sem se pa učil risati postopno, ne. Najprej v osnovni šoli, potem sem bil na šoli za oblikovanje v Ljubljani, potem pa še na Likovni akademiji. In povsod se učiš in se izpiliš. Je pa res, da moraš imeti malo veselja do zadeve, ne? Tako, nekako približno. Katera je bila vaša prva knjiga, ki ste jo ilustrirali? Tako je ena mala knjigica, ki je napisal tekst, je napisal Franček Rudolf, naš pisatelj. Naslov je bila pa Mali zeleni avtomobilček. To je bila taka čist mala knjigica. Žep si jo lahko dal. 10 strani. Na podlagi tiste sem potem dobil naročila za naprej. Kdo vas je navdušil, da ste začeli slikati? Ja, moram reči, da kar nekako je prišlo samo od sebe. Rad sem risal. V tistih časih, ko sem jaz bil mali, ne, je bilo tak, da še nisi dobil v trgovini nobenih barvic, takih dobrih, mehkih, ki se fajn da risati z njimi. Sami taki trdi koli so bili, ko si risal z njim po papirju, se je papir kar raztrgal, če sem malo bolj pritisnil, ne. Ampak, jaz sem imel to srečo, da sem imel ene sorodnike v Avstriji, ki so mi iz Avstrije, ki pa je bila takrat že malo bolj razvita, ali kak bi temu rekel, no. In so prinesli mi mehke barvne svinčnike, take kot so zdaj recimo te. In se je že dalo fajn barvati. In sem imel veselje. Takoj, ko sem to v roke dobil, sem začel čečkati risati. Sem po bar poslikal in počečkal najprej leksikone od starega očeta, ki so ljudi občudovali pa razne mašine, stroji, sem občudoval risbe drugih mojstrov. Sem imel eno teto, ki je bila nuna, nije več na tem svetu. Bila je nuna in je zmerno silo mi podobice, da sem gledal tiste podobice. Pa od Doreja v Biblijo recimo, to velja bolj te starejši poznajo. No in ko sem opazoval vse te stvari, sem se navduševal, da bi tudi jaz to delal, ne. In sem se seveda matral in trudil in počasi sem se nekak izuril do te stopnje, kjer sem zdaj. V kateri knjigi so vam uspele najlepše ilustracije? To bo težko rečem, kjer je najboljše. Ampak recimo, da
mi je še nekako najbolj razvil ne, neki govorico, likovno, v tem se že likovna govorica. Ne. Imaš več vrst govoric, ena je tako, zdaj jaz, ne, bla, bla, bla. Ena je glasbena govorica, ne, ko sam poslušaš muziko. Ne. Ena je pa likovna tudi, ne, ko pa samo govori o barve pa oblika. Ne. No in tak ti to nastane. Ne. Čakvačem vprašanju, pardon. Po kateri knjigi? A ja, kjer je knjiga, ja. Nisem dokrajčil zgodbo. Se pravi, knjiga bi bila pa, dalje, ko je napisal Andrej Rozman Roza tekst, in sicer Urška. Tam se bi jaz najbolj nekako razvil neko govorico, ki je drugačna od prejšnjih. Imam pa seveda rad encibenci, te rad rišem, zato ko imam rad ljudsko blago, ljudsko izročilo. Tam je Fulčeč, rad rišem zmaje, živali, pa tako. Do. Na kateri knjigi vam ilustracije niso uspevale? O, šment. Tako, po pravici povedano, se zmer malo matram, veš. Ko začnem, rajš bi, tako bom rekel, no, človek je po principu narave leno bitje, lenoba. Ne, zakaj bi delal, če ni treba, ne, recimo. Rajš bi ležal na kauču, pa novice, lup držav. Ampak je, da treba delati, si prisiljen, ne, da se malo pomatraš in včasih ti ne gre, ne. Tudi meni, marsikera se mi ne gre, recimo, ne, pa se jezim, pa veš, pa. Ampak koliko pa postopno razvijam, ko delam, ko padem noter, ne, pomembno je, da padeš noter, ne, da si v zgodbi, tisti, ki jo ilustriraš, da te nič okrog ne moti, ne, kaka glasba bolj v zadju lahko je. Lepo pa, ko padeš noter, pa začneš tudi poleg tega, da je se matraš, pa da je v bistvu garanje, ne, je tudi užitek, ne, če ti rata, potem na koncu je pa sploh fajn. Na koncu je najprej je vsak ilustrator sam svoj sodnik, bi rekel, ne. Najprej moraš sebe zadovoljiti, ne, v tej mere, da ti je všeč, pol šele upaš dati naprej, ne, na založbe, in tako naprej. Madonca, to smo pa glih zdaj pozabili. Ne, nisem pozabil, zdaj sem se spet spomnil. Čez pol leta bom 60. Wow. Se bo te vi tudi enkrat. Čak, daj še enkrat, da slabo se slišal. Kjera knjiga, ki ste vi ilustrirali, je bila vam najbolj všeč? Je bila meni najbolj všeč. Jaz sem že prej rekel, da ta Urška, pa incibenci, pa razno razne, no, različne. Včasih, ko gledam nazaj na starejše knjige, ko sem jih naredil, rečem, pa sem da jaz naredil, se mi zdi, kaj, da ni fajn. Včasih, pa kjer ostalo staro knjigico pogledam izpred 20 let, ne, rečem, wow, to sem pa fajn naredil človek. Tako da, različno. Kdaj ste postali ilustrator? Ilustrator sem postal na likovni akademiji. Se pravi, ko sem hodil, najprej sem hodil na šolo za oblikovanje. To so 4 leta, ne. Poliče na likovni akademiji 4 leta. Takrat sem se srečal z najprej z risanim filmom, ki me je tako navdušil, da sem potem začel risane filme en čas delati. In preko risanega filma sem prišel pa na ilustracijo. In delčki, oziroma ta, rekel, vpliv risanega filma, se do ene mere malo tudi pozna v teh mojih ilustracijah, so bolj razgibane, ne, tako je zmer, z nje spravljam tako narisati, da je zmer nekaj v gibanju, ne, da se malo, da ni nekaj statično, ne, s primerom, pa da se otroci gibajo, da živali malo v skoku, da letijo, čeprav odvisno od zgodbe. Če se to da, se da, če pa se da, se pa ne da. Vse pa najbolj spodbujo, da ste risali? Ja, pravzaprav nobenega nisem imel takega, ko bi zgajžil, z bičem stal za mojim vrtom, da me, ali pa s prijazno besedom spodbujo. Doma, ne, domači ljudje, ne, se pravi, ata, mata, ata, mati, sestrce, v tem smislu. Gospod Zvonko, čel, zakaj so vaše umetnine take, kot da bi bile izpustenine? Ja, trodimenzionalne so, ne, to če še reči, ne. Trodimenzionalne pomeni, da imajo, da so okrogle, ne, da so plastične, da niso ploščate samo, ne, teha, ne, ampak da so, zato ker te figure, ki jaz rišem, pa te predmeti, ki jaz rišem, zmer obdelam z senčimi, ne, tako da dobiš občutek okrogline, če ti gaš ta obrazek, ne, ni cel iste barve, ne, je na sredi svetlejši, ne,
na vsaki strani pa se zatemni. Ne? Tako kot zdaj jaz tu predvidevam, če gledate, najbolj sveto je nos. Ne? Nos najbolj želi ostaviti vse malo bolj v temi. Ne? In to da občutek plasticitete. Ne? In to v enem visti sapne pa občutek, kot si rekel, da je plastelin. Ne? S tem, da je, zelo, je pa tudi zelo različno, ne? Lahko je pa tudi ilustracija dobra, da ni rečeno, da je zvera trodimenzionalna, da je zvera vse obdelano, ne? Lahko je tudi ploskovita, tako otročki više, lahko je zelo fajn. Ne? Tako da so različne, tudi znotraj tega sveta, so različni možni pristopi. Ali tudi narišete kaj, pa pol tako prodate? Jo, se zgodi, jaz sem delal portrete, ki je male, za to naročilo, pa sem jih prodal. Države nisem delal nič davka. Sem goljofal, ampak tak je pa bilo. Niso bili to veliki denarji. Narisal sem par portretov, ja, to sem delal, zdaj pa kdaj. Eno obdobje sem imel predvsem, zdaj pa že nič več. Rekel, da ste risali tudi za filme, ste kaj z Mickey Mustrom sodelovali tudi kdaj kaj? Sodeloval, ne, ga pa poznam. Smo se parka sreče v življenju, ga cenim, je velik mojster. On je pa tisto, kar jaz pa sploh ne znam, recimo stripar, ne? On je perfektni striper delal. Ne? Kar pa za strip je treba imeti pa dobro idejo, dobro zgodbo, kaj se bo zgodilo. Sem probal, ampak nisem noter padel v tej mere, da bi razvijal strip. Najlepša hvala za vsa zanimiva vprašanja in seveda vam, gospod Zvonko Čok, za iskrive odgovore. December je mesec pričakovan, mesec želja. Tudi mi imamo eno veliko željo. Veseli bi bili? Če plešem. Ne, če bi današnje srečanje sklenili neslišno, a še tako zgovorno, likovno govorico. Prosim, boste izpolnili našo željo? Eno malo načiškam, tako da se šel. Prosim. Nekaj glavodožca. Ne. Zdaj, to. Težko bom vzaj, ker blaznega risa, ker sem mislil bolj kakve rizbice, tako je, ne? Čačka ste. Kar redimo, enka mačka. Maček, če bi zdaj imel časa več, bi se ga dalo, ne, tako kot sem prej rekel, ne, trodimenzionalno, ne, se pravi, plasticiteto bi ga zasenčil spodaj, ne, če svetlova pade od gore dol, ne, kako zasenčil, pa bi dobili plastiko, ne, če bi imeli več časa, bi ga lepo obdelali, ne. Zdaj je to bolj to kot skica, temu se reče skica, ne. Zdaj pa narišem kakega, volka. Se bo kar ohranil. Kaj tak je suhec, bolj poščen. Najlepša hvala gospodu Zvonku Čoku za izredno bogat. Lahko narisal zmaja. Še zmaja. No pa še zmaja. Je podoba na Azraelu in smrkcov. Ja, se je Thank you.
Takole. Najlepša hvala gospodu Zvonku Sobi za bogat prispevek današnji prireditvi. Spoštovani, vam pa hvala za obisk. Ljudno vas vabim, da se v naših prostorih zadržite še nekaj časa. Oglejte si čudovito unikatno razstavo ilustracij in keramičnih izdelkov. Spoznajte in občutite knjižnico tudi kot prostor druženja, prijaznosti in dobrega počutja. Želim vam prijeten dan še naprej in upam, da kmalu nasnidenje. Srečno! Jaz se zahvaljujem, hvala za potrpljenje. Lahko rekel se gledate, jaz sem še slikice v finale. Hvala lepa, adio, srečno! Pribor! Lepo pozdravljeni tudi iz naše strani. Povabim Romana in Ivo Zalo. Prihajamo iz vrtca Urša! Danes vam bomo predstavili knjigi Ensi Bensi. Malo drugače. Pa, družko! Mi se znakom peljemo, dobro voljo meljemo. Ko pa se ostavi vlak, hitro se prešteje vsak. En, dva, tri, vlak si ti. Vetr mrak
čez bregove in goriče, toda Pariz in nožiče, hop, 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 in konjiček stop.